Francisco bei, lepo pozdravljeni. Kot veste, nisem doben govornik, tri dni sem se učil, da bi kaj povedal, ni in ni šlo. Danes mi pa žena rekla, Edo, napiši si nekaj, pa bo vedel. Bomo videli. Drage zgornje tržanke in zgornje tržani, spoštovani Šentjurčani in cenjeni gostje, dovolite mi, da vas pozdravim v svojem imenu in v imenu našega društva Zgornje Trg Šentjur. In izrazim veliko veselje, da ste se odzvali vabilo na našo srečanje pod Kostanji. V naši sredini toplo pozdravljam gospoda župana občine Šentjur, magistra Marka Diacija. Ves čas delovanje našega društva se je zanimal za nas in nas podpiral. Že leta 2004 je bil na našem prvem pohodu, kasneje pa se deloževal v šahovskih turnirjih, ki jih naše društvo organizira. Veseli smo, da je lahko tako, da je danes pred nami. Veliko namen našega druženja pod Kostanji je pokazati širši množici naše delo, da se sreča čim več ljudi, ki prebivajo ali pa so prebivali v tem najlepšem delu Šentjurčani. Veliko zadovoljstvo, da so danes z nami tudi člani svetovno znane skupine Neusvings Quartet, ki imajo svoje korenine prav v Šentjurju. In upam, da se vidimo zopet čez dve leti, ko bo imelo društvo desetletnico obstoja. Društvo Zgornji Trg smo ustanovili 21. aprila 2004. Upam si trditi, da smo po številu najmočnejše kulturno društvo v Šentjurju, saj imamo preko 250 članov. Delujemo v več sekcijah, kot so mešani pevski zbor, likovna sekcija, literarna sekcija, keglaška sekcija, fotosekcija in ustvarjalna delavnica ter šahovska sekcija. Dvakrat letno organiziramo pohod in dvakrat letno razstavimo izdelke ustvarjalne delavnice. Enkrat na leto organiziramo nepozabni izlet. Poleg tega pa je tudi naš cilj predstavljati pomen Zgornjega trga in ohraniti njegovo kulturno dediščino. Vrata našega društva so širom odprta za vse, ki bi želeli sodelovati ne glede na verska, politična in kakorkoliščna druga prepričanja. Vsi ste vabljeni, da stopimo skupaj za naš Zgornji trg. Ob zaključku se zahvaljujem sponzorjem za današnjo prireditev. To so Banka Celje, Občina Šentjur in Zveza kulturnih društev Šentjur. Hvala tudi sponzorju, ki noče biti omenjen za njegov prispevek. Hvala vsem nastopajočim v programu, ker so se vsi odrekli honorarju. Hvala tudi vam, dragi prijatelji Zgornjega trga, da ste se danes z nami pod Kostanji. Želim vam dobro počutje, veliko prijetnih spominov in še veliko, veliko srečanje po tem našimi lepimi Kostanji. Hvala.